Poleg domačih ljudskih pevkrošč, folklorne skupine in plesalcev standardnih in latinskoameriških plesov so medse povabili goste iz kulturno-umetniškega društva Levač iz pobratene srbske občine Rekovac. Z obiskom vseh prireditev smo zelo zadovoljni in tudi za naslednje leto s tok večjim elanom načrtujemo nove presežke poletnih glasbenih večerov. Ob tej priložnosti sta društvi domači KUD Dolenjske Toplice in KUD Levač podpisala pismo o pobratenju. Da bi to pobratenje oziroma sodelovanje postalo tradicionalno vsakoletno. Za vsako leto znova pa prireditelji v Dolenjskih Toplicah obljubljajo pestre poletne glasbene večere.